Začenja se tudi sezona planinarjenja. Prihodnji konec tedna bodo vrata odprle že skoraj vse planinske postojanke, s tem pa se začenja tudi obilo dela za gorske reševalce. Že zdaj opozarjajo, da so letos razmere v gorah marsikje še zelo zimske. Prav v teh dneh so imeli ponekod reševalci zadnje priprave na sezono, bili smo pri Kamniških, ki so imeli vajo v stenah na obrobju Male planine. Kamniški gorski reševalci so z gosti iz Zagreba, Ljubljane in Koroške vadili različne tehnike reševanja v poletnih razmerah, še zlasti pa reševanje iz sten. Danes vadimo v steni in pač to je poligon in poskušamo približati čim bolj realni situaciji. Je pa to nekako, bom rekel, tisti vrhunec usposabljanja pred poletno sezono. Stalno urjenje je potrebno zaradi usklajenosti reševalcev med akcijami. Kamničani pravijo, da so se to zimo žal veliko urili tudi kar med samimi reševanji. V letošnjem letu je Kamniška postaja med najbolj obremenjenimi. Razen Tolmina, kjer izstopajo te padalske nesreče, presenetljivo smo že do tega časa krepko presegli dovoljetna poprečja. Ni čudno, da jih skrbi bližnji začetek glavne planinske sezone. Zdaj se zima počas poslavlja, ampak še zelo opleta z repom. Tako da severne strani so v glavnem še polne snega, tudi kakšen plaz se še pripelje dol. Tako da tisti, ki hoče zdaj v hribe jeti, kakšen spen, pa kakšen konc dere, zjutraj, ki je pomrzen, je kar koristna stvar. Ne? Kaže, da bo letos po visokogorju tudi več padajočih kamnov, zato bodo čelade skoraj obvezne. Upozarjajo tudi na muhasto vreme. Vreme je čisto prisko. Zjutraj je sonce popolno so nevihte, ali pa poletno bi človek temu rekel. Ne? Tako da če je kar oren treskal v teh koncih tukaj gor. Tako da lahko tudi nevihta ali zelo kakšen strelja, kakšen ga pobere. Prav zaradi neobičajnih razmer se je treba pred vsako turo zelo dobro pripraviti, prepričati, kakšne so razmere in upoštevati vsa opozorila strokovnjakov. Tako zdaj pa je na vrsti široki